Prva Samuelova knjiga, 26. poglavje. Zifovci pa pridejo k Saulu v Gibeju in reko, ali se ne skriva David na hribu Hahili, ki je pred puščavo. Tedaj se vzdigne Saul in gre dol v Zifsko puščavo in z njim 3000 izbranih mož iz Izraela, da iščejo Davida v puščavi pri Zifu. In Saul se je ušotoril na hribu Hahili, ki je pred puščavo ob poti. Ampak David je ostal v puščavi in ko vidi, da je Saul prišel za njim v puščavo, pošlje oglednike in zve, da je Saul že gotovo prišel. In David vstane ter pride na mesto, kjer je Saul razpel šotore in si ogleda kraj, kjer je ležal Savel in Abner, Nerov sin, poveljnik njegove vojske. In Saul je ležal sredi tabora za vozovi in moštvo je imelo šotore okrog njega. Tedaj spregovori David in reče Hetejcu Ahimeleku in Abisaju, Zervijenemu sinu, Joabovemu bratu. Kdo pojde z menoj dol k Saulu v tabor? In Abisaj reče, jaz pojdem s teboj. Prideta torej David in Abisaj k ljudstvu po noči. In glej, Saul je ležal speč sredi tabora za vozovi in njegova sulica je bila zabodena v zemljo pri njegovi glavi, Abner in ljudstvo pa je ležalo krog in krog. Tedaj reče Abisaj Davidu, Bog ti je danes izdal tvojega sovražnika v roko. Sedaj pa naj ga, prosim, zabodem sulico v zemljo z enim mahljajem, da v drugič ne bo treba. A David reče Abisaju, ne umori ga, kaj ti kdo bi smel iztegniti roko zoper gospodovega maziljenca, pa ostati brez kazni. Še reče David, kako res gospod živi, če se ne zgodi, da ga gospod udari, ali pride njegov dan, da umrje, ali da pade v boj in pade, mene gospod obvaruj, da ne iztegnem roke na gospodovega maziljenca, sedaj pa vzemi, prosim, sulico, ki je pri njegovi glavi in vrč vode, pa pojdiva. Tako vzame David sulico in vrč vode od Saulove glave in odideta. In nihče jo ne vidi, niti opazi, tudi se nihče ne prebudi, temveč so vsi spali, zakaj prišlo je na nje trdno spanje od gospoda. Ko pa pride David na nasprotno stran, stopi na vrh hriba odaleč, da je bila precejšnja razdalja med njimi. In David zavpije proti ljudstvu in proti Abnerju, Nerovemu sinu, rekoč, ali ne odgovoriš, Abner? Tedaj odgovori Abner in reče, kdo si ti, ki vpiješ proti kralju? In David reče Abnerju, ali nisi mož? In kdo je tebi enak v Izraelu? Zakaj torej nisi stražil svojega gospoda, kralja? Prišel je namreč nekdo iz ljudstva noter, da umori kralja, tvojega gospoda. To pa ni lepo, kar si storil. Kakor res gospod živi, smrt ste zaslužili, ker niste stražili svojega gospoda, gospodovega maziljenca. Sedaj pa, poglej, kje je kraljeva sulica in vrč vode, ki ju je imel pri glavi. V tem spozna Saul Davidov glas in reče, ali ni tvoj glas, moj sin David? In David odvrne, moj glas, o moj gospod kralj. Dalje reče, zakaj tako preganja moj gospod svojega hlapca, ker kaj sem storil in kaj je hudega v moji roki? Sedaj pa poslušaj, prosim, moj gospod, kralj besede svojega hlapca. Če te gospod draži zoper mene, naj se pomiri z daritvijo. Če pa to povzročajo človeški otroci, naj bodo prekleti pred gospodom, ker so me spodili ta čas, da ne bi imel deleštva v gospodovi dediščini rekoč. Pojdi, služi drugim bogovom. Sedaj torej, naj se ne prelije moja kri na zemljo, daleč od gospodovega obličja. Zakaj Izraelov kralj je šel iskat edino bolho, kakor če kdo lovi jerebico po planinah? Tedaj reče Saul, grešil sem, vrni se, moj sin David. Zakaj ne storim ti več nobene žali, ker je bilo drago danes moje življenje v tvojih očeh. Glej, nespametno sem ravnal in prehudo se motil. David odgovori in reče, glej, tu je kraljeva sulica, naj pride eden mladeničev sem ter jo odnese. Gospod pa povrne vsakemu po pravičnosti in njegovi zvestobi.
Zakaj gospod te je danes dal meni v roko, toda nisem hotel iztegniti roke zoper gospodovega maziljenca. In glej, kakor je bilo danes dragoceno tvoje življenje v mojih očeh, tako bo moje življenje dragoceno v gospodovih očeh. In on me reši iz vsake stiske. Nato reče Saul Davidu: Blagoslovljen bodi moj sin David, ti izvršiš veliko in gotovo zmagaš. In David je šel svojim potom, Saul pa se je vrnil v svoj kraj.